يقول بان ديفيد بيكام تكون اخر مبارياته اخر مباراته انرجيشن كاو سبورت كوي نايفيشي فولي يس اي كول كاو بلاتنوفيتس. Nova vlada je poostrila nadzor nad fiktivnimi vpisi, ki državo stanejo med 50 in 100 milijoni evrov letno. V štajerski prestolnici te dni poteka festival mladinske književnosti. Letos je poudarek na delih Kajeta Nakoviča, pisatelja, ki nam je vsem polepšal del otroštva. Fah, stari, to je če nam šlo tak. Najemnine nismo plačala že tisti kup tam dolgo, ne. Če hočemo v študentu stati, res moram nekaj začeti. Ali študirati, ali pa delati. Pa še najemnina. Že tako nam niti za subvencijo ne ratuje, da pa še na to bi se ena polo za tako ferdi. Kaj bom jaz na faks sploh hodil? Jaz sem že bil tam. Lani. Na informativni. Pa ti bi res rad dala, bom vržel. Lej, kolik te jaz poznam, noč bi šit nazaj k mame živeti. Tako da. Če imaš vsaj malo pameti, priješ jutri z mano na predavanje. Alo, človek, stani, se ura je že 8, mi ja gre na fak, zmenila smo se včeraj. Oh, God. Kaj zapriješ? Kaj nič? Kaj pa to neka ganžica? Kaj to? Kaj lepa. V začetku svoje mladosti pa se bi lahko kaj naredilo, veš da? Če bi padla ali pa kaj? Alo, zmenila smo se. Na faks. Po faksu dobiš. Eno. Da, gremo te na eno kavo, no. Ali zmenila sem se, da gremo na predavanje, ne za pokazaj. Britni si mi vzel, pirši mi na glavo zlil, na eno bo kavo, pa te lahko gremo. Eno, ne, tulek debeli Berti na hitro, pa gremo to.
Dobrodošli. Dobrodošli u hotelu, modro nebo, tu stanuje osanje, daj potopi se vanje, u vetru plapola. Stari, kad si nor, kam si zgino? Zberto, smaš vam policijo, gdje drži tri nišćeva. Zapa su sve najedli, razumeš sve. Toj rožic ni već, nič već Britni. Spravi se sen će noći zapor, komandir pravi da će lako kaj spogajaš, kakva družbeno korisna dela. Dobrodošli u hotelu, modro nebo, tu stanuje osanje, daj potopi se vanje. U vitru plapolajo, zastave miru, mi pa se ljubimo po časi im brez sramu. Saj ni važno će, nic se kina, jer ta je družba prava, o kozarcu vina. Najlepše je zaspati na